No, rada bi to povedala, da seveda področje karierne orientacije v Sloveniji se ni začelo pred 20 leti, a ne? To pomeni samo naše članstvo v mreži Euroguidance, ampak so se prve poklicne svetovalnice pojavile že leta 1938 na področju Dravske banovine, kjer so ugotovili, da potrebujejo neko posebno pomoč, da so si vajenci lahko našli obrtnike oziroma obratno. Kasneje so začeli delati tudi z dijaki srednjih in višjih šol, vendar je seveda za časa druge svetovne vojne bilo to delo prekinjeno. Kmalu po drugi svetovni vojni so takrat naša ljudska skupščina je sprejela pravzaprav nekaj sklepov in se je to delo obudilo. Ena takih bolj pomembnih letnic je še leto 1960, ko je bilo sklenjeno, da so naloge takrat poklicnega svetovanja postale sestavni del Zavoda za zaposlovanje. Seveda se je takrat imenoval drugače, ne vem, mogoče komunalni zavod za zaposlovanje. Skratka, zavod je zamenjal v teh letih kar nekaj imen, vendar naloge so pa ostajale enake oziroma smo pridobivali nove. Pomemben mejnik je bilo tudi leto 1996, ko je kolega, takratni vodja službe za poklicno svetovanje, začel s prenovo poklicnega svetovanja in v istem času je Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve podprlo tudi FARO projekt Pilotni center za informiranje in poklicno svetovanje. Za partnerja smo izbrali kolege iz Velike Britanije, ki so pravzaprav nam zelo pomagali pri razvoju vseh teh dejavnosti, ki smo jih pripeljali potem v centre za informiranje in poklicno svetovanje in nas pravzaprav leta 1998 obvestil o tem seznanili, da obstaja v Evropi mreža, ki se je takrat reklo National Resource Center for Vocational Guidance, kamor so nas leta 1999 potem odpeljali tudi na obisk. No, na sliki lahko vidite en del skupince, ki smo bili takrat na obisku v Veliki Britaniji. To je bilo firma Careers Europe. Že takrat so pravzaprav nas zelo navdušili z vsem, kar so počeli. Velika skupina ljudi, ki je pripravljala kup informacij o Veliki Britaniji, o možnostih izobraževanja, zaposlovanja pri njih in seveda širjenju teh informacij tudi v druge države. No, kot je povedal že gospod generalni direktor, naš poskusni center je začel delovati 1.12.1998. Seveda nismo vedeli, kako bo tak center sprejet med našimi uporabniki, saj so bili navajeni, da so ob obisku zavoda pravzaprav dobili od svetovalca vse izkušnje. Takrat je bila v Sloveniji zelo visoka brezposelnost, a ne? Tako da je bilo potrebno najti neke druge načine dela in je bila nekje zguba časa, če je vsak vse osnovne informacije iskal pri svojem svetovalcu. Tako smo začeli na zavodu zbirati informacije in to je bila prva naloga. No, tukaj je še ena fotografija zaključne konference Farovega projekta, ki je bila istočasno tudi predstavitev računalniškega programa Kam in kako, ki smo ga razvili skupaj s partnerji iz Velike Britanije in ki ga pravzaprav od takrat uporabljamo v Sloveniji za odkrivanje interesov z področja poklicev, ki ga ves čas nadgrajujemo in za katerega se pravzaprav lahko pohvalimo, da ga uporabljajo skoraj vse šole v Sloveniji, mogoče jih je 10, ki ga ne, in tudi več kot polovica srednjih šol. Takole smo pa takrat še lahko nazdravili ob pravzaprav predstavitvi tega programa. Ugotovili smo, da je najbolj pomembno zbrati vse informacije na enem mestu in to je bila takrat ena schema, kdo vse naj bi v naše centre prispeval informacije. Kot vidite, pravzaprav nismo pozabili na nikogar od obeh ministrstev za delo in za izobraževanje, centra za poklicno izobraževanje, zbornice, univerze, andragoškega centra, zavoda za šolstvo. Zamislili smo si, da si bodo tudi
lokalni centri izmenjavali informacije oziroma jih pridobivali iz lokalnega okolja, in za vse to ne bi pa nekje skrbel Euroguidance Center, ki bi pravzaprav vse tudi povezoval z Evropsko komisijo in s tem zagotavljal tudi še druge informacije. Tukaj je nekaj fotografij iz različnih centrov za informiranje in poklicno svetovanje. Centri so bili namenjeni vsem šolskim mladini, se pravi učencem, dijakom, študentom, iskalcem zaposlitve, brezposelnim in tudi vsem drugim zaposlenim, ki so potrebovali določene informacije. Seveda smo se radi predstavili tudi na različnih sejmih, ali je bilo to samo v okviru Slovenije in smo predstavljali stvari, ki se jih najde v Sloveniji, kar delamo v Sloveniji oziroma tudi v okviru Evrope, tako da enkrat na razstavišču smo imeli tako veliko stojnico, kjer smo se pravzaprav predstavili vsi iz evropske mreže, od kolegov iz Eurosa, potem iz Europasa, skratka ena taka zanimiva prireditev je bila. Mogoče je zanimiv tudi ta podatek, kako se je gibalo število uporabnikov v naših centrih za informiranje in poklicno svetovanje. Kot lahko vidite, smo leta 2005 dosegli največje število, kjer je v enem letu informacije oziroma svetovanje iskalo v centrih 108 tisoč uporabnikov. Potem je začela številka upadati, seveda nas je potem malo skrbelo, a smo se mi poslabšali ali v čem je težava, pa smo ugotovili, da je pravzaprav vedno več informacij na voljo preko spleta, začela je upadati brezposelnost, zmanjšale so se generacije v šolah in pa do takrat smo imeli v centri za informiranje in poklicno svetovanje zaposlene svetovalce preko javnih del in leta 2006 to ni bilo več možno. Se pravi, da je bil tudi to eden od razlogov, da če ni bilo tam nekoga, ki bi uporabniku pomagal, potem niso več prihajali nazaj. No, številka se je potem začela spet dvigovati, ko se je seveda pojavila konec leta 2008 kriza, ne, in je število uporabnikov začelo spet naraščati. Po tistem času smo pravzaprav malo spremenili beleženje uporabnikov. V bistvu vsi, ki so bili brezposelni, so se potem javili, niso bili več anonimni, tako da nimamo več skupnega podatka, vendar se vidi, da tako kot se je stanje brezposelnosti padalo, je bilo tudi uporabnikov manj in drugi uporabniki so pa pravzaprav tisti, ki so, se pravi učenci, študentje, zaposleni, ki so pa še vedno anonimni. Tukaj je pa potem ledino 2018 bila malce manj uporabnikov, drugače je pa številka približno enaka. Zanimivo je tudi, kako se je spreminjala struktura uporabnikov. Videlo se je, da recimo leta 2002 je še zelo velik delež učencev in pa dijakov, ki so prihajali v centre, saj so bili pravzaprav prej pripravljeni kakšno tako novost sprejeti. Potem pa, ko je bilo več stvari na netu, se vidi, da so oni do teh stvari dostopali prej od doma, ne? In tako so v naših centrih ostajali bolj brezposelni in pa tisti, ki se niso tako lahko znašli na spletu. Tako da je tudi poročajo, ko smo spraševali uporabnike, zakaj prihajajo, ne, ker nimajo doma, tu so bili brezposelni starejši, da nimajo doma računalnikov, nimajo možnosti dostopa, nimajo in teh informacij in seveda, da vedno najdejo v centru nekoga, ki jim pri iskanju informacij pomaga. No, kot sem že rekla, tole je bilo na kratko o naših centrih. Mi smo postali člani mreže Euroguidance takrat, ko smo izpolnili pogoj za članstvo, se pravi, ko smo postali pridružena članica Evropske unije. Naloga Euroguidance centra določa razpis, ki je objavljen vsako leto.
Vedno bolj je podroben, ampak še vedno lahko države pravzaprav noter prikažejo svoje potrebe, napišejo, kaj bodo delale glede na to na specifiko države. Ne? Je pa potrebno povedati to, da je glavna ciljna skupina za mrežo Euroguidance so to karierni svetovalci in to ne glede na to, kje delajo v izobraževanju, zaposlovanju, z mladino, z odraslimi, skratka tukaj ni določila. Euroguidance zgodovina se je začela leta 92, kot je že povedal naš generalni direktor in takole je pravzaprav, kot je prikazano na slajdu, potekalo financiranje tega. Zdaj leta 20 se zaključuje eno finančno obdobje in za leta naprej pa zadeva še ni sprejeta. Pogoj države je, da zagotovi vsaj 50% lastnih sredstev, koliko lahko posamezna država dobi je določeno vnaprej in Slovenija ne more dobiti več kot 57 tisoč evrov za delovanje Euroguidance centra. Euroguidance mrežo sestavlja 34 nacionalnih centrov oziroma 34 državah, drugače je centrov 37, ker jih je v nekaterih državah več. Članice so lahko države Evropske unije, EGP-ja ter države kandidatke. Vsaka država pa pravzaprav imenuje nacionalni center. Tako da zdaj za naslednje programsko obdobje seveda pričakujemo, kdo bo imenovan za tak center v Sloveniji, ampak zaenkrat smo to 20 let že mi. Nacionalni centri delujejo v različnih inštitucijah za poslovanje ali izobraževanje v Erasmus Plus ali pa tudi drugih agencijah. V mestnem času so bili v nekaterih državah tudi v privatnih agencijah. Skratka, to ni predpisano, kje deluje tak center. Seveda se pa od držav pravzaprav pričakuje, da tesno sodelujejo s predstavniki Europasa in pa EQF središča. No. Yes. Zdaj, da bi pa malo preverili, kako dobro ste poslušali, vas pa pozivam, da pravzaprav odgovorite na tole vprašanje, ki se je pojavilo. Kaj so bili vzroki? Imamo že odgovore? Ja, tukaj le vidim, da največji odstotek, dve tretjini ljudi odgovarja, da večja dostopnost do informacij na spletu, 20% manj zaposlenih v CIPS-ih, pa 14% padanja števila brezposelnih. No, mislim, da bi bili pravzaprav kar vsi tri odgovori lahko pravilni, a ne? Tako da, ampak verjetno je bila pa res tista dostopnost na spletu, je najbolj vplivala na to. Poglejmo še malo naprej. Pri nas v Euroguidance centru Slovenija pravzaprav delimo naloge na dve večji skupini. To se pravi na aktivnosti, ki jih izvajamo v Sloveniji. Člani ekipe Euroguidance sodelujemo v različnih strokovnih skupinah v Sloveniji. Zelo velik poudarek je pravzaprav na vzdrževanju, posodabljanju, dopolnjevanju računalniškega programa Kam in kako in nudenje pomoči svetovalnih delavcem tako po osnovnih in srednjih šolah, kot tudi pri drugih uporabnikih.
Potem za namene karierne orientacije v osnovnih šolah vzdržujemo, pripravljamo in pomagamo pri uporabi e-vprašalnika o poklicni poti. Predvsem na začetku smo veliko časa porabili za to, da smo zbirali opise poklicev, ki jih še vedno posodabljamo, dopolnjujemo in jih imamo v bazi nekaj čez 500. Potem je naša skrb za, predvsem za pridobivanje informacij za vsa naša karierna središča in pa tudi ostale uporabnike. Obveščamo o vseh novostih tudi karierne svetovalce, po osnovnih, po srednjih šolah, po drugih vzdržujemo obsežno mailing listo in ko se pojavijo kakšne nove informacije z področja zaposlovanja, izobraževanja, štipendij in tako naprej, potem to kolege tudi obvestimo. Udeležujemo se dogodkov na predstavništva Evropske komisije. Za srednje šolce pripravimo vsako leto priročnik oziroma brošuro zaposlitev ali nadaljne izobraževanje, kjer jim pravzaprav predstavimo vse možnosti, ki jih lahko imajo za načrtovanje kariere. Sodelovali smo tudi na dnevu odprtih vrat slovenskega gospodarstva skupaj z Gospodarsko zbornico Slovenije, ki je bila pobudnik tega. Sodelovalo je tudi Zavod za šolstvo in pa Center za poklicno izobraževanje in redno se udeležujemo tudi sejma informativa. Na evropski strani pa smo pravzaprav dejavni predvsem na udeležbi vseh sestankih, ki jih pripravlja Euroguidance mreža in so potem tukaj še skupni sestanki Euroguidance, Europassa in EQF sestanki. Potem smo bili povabljeni leta 2008, da se pridružimo pobudi držav Avstrije, Slovaške in Češke, ko so organizirali cross-border seminar in smo to možnost z veseljem sprejeli. Veliko let sodelujemo tudi že v akademiji, to so študijski obiski kariernih svetovalcev v državah, članicah te povezave. Potem sodelujemo in organiziramo različne študijske obiske, vzdržujemo oziroma posodabljamo Euroguidance spletno stran, seveda s slovenskimi podatki, odgovarjamo na vprašanja, ki jih zastavljajo svetovalci. Potem sodelujemo v različnih Euroguidance delovnih skupinah. Kolegica je članica Europass Advisory Group. Prav tako sodelujemo Learning by Living pobuda, sodelujemo teh sestankov, tako da imamo kar precej dela tudi na tem področju. Skrbeli smo tudi za slovenski del portala, ki se mu je rekel Ploteus včasih, vendar pa je to v poletju letos postal del Europass portala in mi ne bomo mogli več skrbeti za te podatke, ker zahtevajo pravzaprav povezavo do direktnih baz podatkov, te pa seveda mi nimamo, ampak je to na Ministrstvu za izobraževanje. Mogoče nekaj številk o tem, kako smo se udeleževali akademije študijskih obiskov. Podatki kažejo, koliko smo lahko pravzaprav poslali udeležencev iz Slovenije v druge države na študijski obisk in koliko smo imeli gostujočih svetovalcev. Zdaj lahko vidite, da od leta 15 smo lahko pošiljali kot udeležence na akademijo samo še sodelavce iz Zavoda za zaposlovanje. Mi namreč nismo več upravičenci do sredstev Erasmus+. Pred tem smo 5 let bili uspešni na tem razpisu in seveda pridobili sredstva, da smo lahko poslali tudi svetovalce izobraževanja na te študijske poti. Zdaj smo pa samo en del sredstev iz naše Euroguidance, pravzaprav financ, lahko rezervirali, tako da je šlo lahko nekaj svetovalcev iz zavoda v študijsko pot. Bili smo tudi zelo zaželjena država,
z med kolegi v tujini, da so prihajali v Slovenijo na obiske, in tudi tukaj se vidi upad pravzaprav gostov, ker se ravno tako nekateri Euroguidance centri niso več uspeli pridobiti teh sredstev in potem posledično se je zmanjšalo število svetovalcev, ki lahko hodijo na obiske. No, tole so udeleženci akademije iz Danske, Nemčije, Estonije v leta 19, se pravi lansko leto pri nas. Potem cross-border seminar sem omenila, je srečanje praktikov in izmenjava dobrih praks. Gospod direktor je že povedal, da smo dvakrat ta cross-border seminar gostili tudi mi. Se pravi, takrat udeležencev je običajno od 80 do 100 na takem seminarju in seveda, ko smo bili mi gostitelji, smo lahko zagotovili udeležbo večjim našim svetovalcem, ko je pa treba iti v tujino, je pa seveda so finance tiste, ki nam onemogočijo, da bi bilo udeležencev več. Bil je zelo zanimiv ta seminar organiziran na Slovaškem že letos online, in zdaj le nas čaka še en online cross-border seminar na Portugalskem, tako da upam, da bo tudi ta tako dobro izpeljan, kot je bil Slovaški. No, to so naše udeleženke. Mal smo že preko časa. No, to so naše udeleženke v Beogradu, tudi obiski so tudi zelo zanimivi. Ne bom brala, komu se vse zahvaljujemo za pomoč. Mogoče samo še to, rezultati raziskave med uporabniki, kaj mislijo tisti, ki so se udeležili kakršnih koli dogodkov, a ne, da so pridobili novo znanje, da so pridobili kompetence in pa, da je pomembno sodelovanje in se pravi mreženje. In če bi priporočili drugim udeležbo na teh dogodkih, se vidite, da je priporočilo kar zelo veliko. Še na kratko, kakšni so plani za naprej? Nimamo jih, ker čakamo na razpis komisije, seveda pa se nekje od nas pričakuje, da bomo v naslednjem letu gostili Euroguidance sestanek kot predsedujoča država. Hvala za pozornost in nasvidanje.